Živjo, sem Sandra Rijevec in tole je moj saksofon, ki ga igram že od svojega 7. leta. Že kot majhna deklica sem zelo rada nastopala pred občinstvom in predvsem je bilo zelo fascinantno, ko sem opazovala svojega brata, ko je igral v orkestru in meni je bilo to wow. Glasba je moja droga in brez nje si življenja sploh ne morem predstavljati. Me osrečuje in navdušuje. Navdih zanjo pa najdem prav tu, v naravi, kjer se lahko sprostim in uživam v svojem muziciranju. V prihodnosti si želim postati svetovno znana saksofonistka, ki bi svoje znanje prenašala na mlajše generacije in glasbo razdajala občinstvu po vsem svetu. Osebo odlikuje ena neverjetna motorična sposobnost, prav ten njen občutek za fino motoriko, za tehnično obvladovanje inštrumente je eden izmed najboljših, kar sem jih kdajkoli videl do zdaj. Druga stvar pa je neverjetna tudi ta neka naravna glasbena intuicija, glasbena muzikalnost, ki jo ima, kar jo dela zelo tudi zanimivo in drugačno od drugih.